Dobro večer, dragi gledalke in gledalci. V tokratni oddaji gostimo podjetnika mednarodnih razsežnosti, ustanovitelja, lastnika in direktorja uspešne družbe Riko. Lepo pozdravljeni, gospod Janez Škrabec. Dobar dan, hvala, da ste me povabili. Z veseljem in veseli smo, da v obilici vašega dela in skakanja iz ene in druge države, da ste našli čas, da se zaustavite tudi pri nas. Mi je kar nerodno, ko mi dajete take komplimente. Res, to ni težko povedati. Dejansko družba Riko velja za zgodbo o uspehu. Nedavno sem pa prebrala nekje v časopisih vaš življenjski moto, ki mi je zelo všeč, pa ga bom sedaj tudi povedala. Če sem si prav zapomnila, se glasi: ne pričakuj ničesar, ne krivi nikogar, naredi nekaj. Je ta moto vaš recept za uspeh? Ja, eden izmed mnogih. Jaz mislim, da mora imeti vsak podjetnik tak moto, ne, zato ker vedeti mora, da samo kiša s neba pada, da še enega tazga lepega povem, ne, pa hipec na vdiha, pol pa brez vdiha. Predvsem treba se zavedati, da je bolj, da razmišljaš si sam sreč, svoje sreče kovač, in vse, kar pride poleg tega, je pa lepo presenečenje. Vi dejansko delate v svojih lastnih podjetjih že, če sem prav seštevala, 18 let in res govorimo, ne glede na gospodarsko krizo, ne glede na vse, beležite iz leta v leto boljše rezultate. Ste prisotni v vedno več državah, vedno več tudi v slovenskem prostoru. Je za vas potem kriza izziv, priložnost? Najprej delam 25 let že v svojih podjetjih. Sem ravno na polovici svoje delovne dobe, če bom 50 let delal, upam, da bom. Ampak začeli ste v očetovem podjetju, ja, ampak niste? Samo v bistvu pol leta, veste, takoj sem potem prestopil, da sem ustanovil podjetje, ne, skupaj z mojim mentorjem, partnerjem, legendarnim predstavnikom Rika v Sovjetski zvezi takrat. Kar se tiče krize, nisem se prvič soočil s krizo. Na zadnje sem se s krizo kar nekajkrat soočil. Takoj na začetku, ker veste, 89. leto je bilo v Jugoslaviji že leto krize, pa, da ne govorim 90. 91. 91. še posebej, ko je propadla tako Sovjetska zveza, od katere smo bili mi še kako odvisni, kot Jugoslavija. Propadala so vsa podjetja, ki jih je Riko, pa tudi moje podjetje, tedaj zastopalo v tedanji Sovjetski zvezi. Pa, če se spomnim, 98. leto, ko se je popolnoma sesul rubel, no, pa še tudi vmes so bile te krize, morda ne vse naenkrat na vseh področjih, kjer sem se pojavljal, ne, ampak vedno je bila. V bistvu sem skozi živel v krizi, tako da se mi nič hudega ni tudi leta 2007-2008 zgodilo. Sem že odporen na krizo. Vek ta Sovjetska zveza nekdaj, danes Rusija in države nekdanje Sovjetske zveze, to so nekako vaši ključni trgi in nekako veljate za poznavalca Rusije in tudi velikega ljubitelja tega konca sveta. Zakaj ravno Rusija oziroma države nekdanje Sovjetske zveze? No, meni se zdi, da veliki ljubitelji morajo veliki poznavalci so predvsem veliki ljubitelji, ker te ta stvar mora resnično privlačiti, ker moraš biti zaljubljen v tisto stvar, s katero se ukvarjaš, in to je prvi pogoj za vsak uspeh. Zdaj, zakaj? To je vedno tisto vprašanje oče, sin, ne? Nekateri grejo po očetovi poti, jaz zelo malo jih takih poznam, ne? Drugi pa hočejo narest razdor z očetov, hoče ravno dokazati, da pa gre po neki drugi poti in se tam dokazati. Ne? Ne vem, kako je oče v meni uspel, da sem šel po njegovi poti. Jaz sem pri 12-13 letih vedel, da hočem biti v zunanji trgovini, da se hočem ukvarjati s podjetništvom, ker kljub temu, da je bil in na Dolenjskem je moj oče kar poznan, še je ta spomin, da so zadnje imel zelo dobre prijatelje tukaj v Krki, pa v IMV-ju, spominjam se njegovega
prijateljstva z gospodom Adrijaničem in jaz sem zelo ponosen na to njegovo prijateljstvo, pa tudi s gospodom Kovačičem, pa tudi gospoda Levičnika, pa če se spomnim pionirja, gospod Guština, ne, da je bil direktor. Jaz sem imel to srečo, da me oče večkrat je imel v te kraje, ko so se srečevali v kakih gostinah, pa v Kostajnovci, no pa na Otočcu. In sem zelo z zanimanjem prisluhnil tem pogovorom, gospodarskim pogovorom. Ne. Ker moj oče, čeprav so delali ti ljudje v socializmu, so bili še kako podjetniki. Nikoli se niso pogovarjali o tem, kaj bo njim država dala, pa kako bo tist politik jim kaj zrihtal, ampak so vedno vedeli, da je njihov rezultat odvisen od njihovega dela, kako bodo sodelovali za svojimi sodelavci. Z razliko od mojega brata, ki ga pa to sploh ni zanimalo. Ne? In ko je moj brat večkrat mi govori, jaz sem vedno hotel, da bom direktor, ne? On pa je videl, kako, da je v bistvu moj oče najslabše živel od vseh svojih kolegov, da je vsak referent se boljš znašel. Ne? In rekel, jaz bi pa raž bil kakšen referent. Ne? No in tudi jaz sem občudoval očetove podvige v tedanji Sovjetski zvezi. Dostkrat, ko je sprejemal svoje poslovne partnerje, sem z njimi potem tudi potoval, ne, in se hitro začel učiti ruščine, gledati ruske filme, Doktor Živago, literatura me je najbolj pretresla, prevzela. Doktor Živago še danes moj najljubši film, kljub temu, da so ga posneli v Španiji. No sej, z hollywoodskim filmom sem zdubil Rusijo. Ja, in ta ljubezen traja še vedno, ampak ko ravno govorimo o tem, ste tudi častni konzul Maroka. Kakšna ja, to, je pa ta povezava? To mi je Maroška država mi je to ponudila pred 15 leti. Ker sem se odpravljal na neko potovanje v Maroko, pa tedaj smo Slovenci še potrebovali vizume in sem se na Dunaju ob zaprosilo za pridobitev tega vizuma, sem se spoznal z maroškim ambasadorjem, postala sva prijatelja. Takrat, jaz še nisem bil tako profiliran podjetnik, da bi mi kar države ponujale častna konzulstva, ne danes se najde države. Ja. Ampak in ta zvestoba traja, kljub temu, da nimam toliko poslovnih povezav, veste, imam pa kulturne, zelo spoštujem to državo, rad grem v Marakeš, v Casablanco, grem čez 14 dni, sem povabljen na neko konferenco, kjer bom govoril o podjetništvu, kako podjetnik preseže to magično meje 100 milijonov evrov prometa. Zelo dobra prijatelja sva s sedanjim ambasadorjem, na Dunaju se pokriva Slovenijo. Letos junija je naš Lions klub, ki je znan po prireditvah vsakega junija Kresna noč te prireditve imenujejo v Ljubljani in je tak zelo prestižen dogodek. Vsako leto neka država potem prevzame patronat nad tem dogodkom in kulinarika, program je obarvan v barvah te države, ne, no in letos smo to zelo uspešno naredili z maroško državo in jo promovirali. Je pa Maroko ena najuglednejših arabskih držav in želim ohranjati na nek način tudi stik s to kulturo, pomembno kulturo, s to religijo, če hočete, islamsko religijo, ker ena izmed mojih največjih vrednot je ravno to spoznavanje narodov, spoznavanje različnih kultur, da se izoblikujemo to tolerantnost in da se zaljubimo v te narode. Ja, sicer pa vi veljate za družbeno odgovornega menedžerja, če temu tako rečem, veliko vlagate v kulturo, v šport, v dobrodelnost in tisto, kar se mi zdi zelo pomembno, zelo ponosni ste na vaše korenine, ki pa niso v Ljubljani, ampak Hrvači pri Ribnici. Ja, veliko vlagamo v šport, mogoče še preveč, tako da premagamo vse ostale dolenjske klube v rokometu, ravno kar smo s Sevnico premagali, Krško, mislim, da bomo... A spremljate, ni vam to mislim, jaz sem tudi rokomet igral v mladosti. Vesel sem predvsem, ker se 200 mladih ljudi v Ribnici ukvarja z rokometom. In če ne bi imeli tako pomembnega kluba, ki dosega take uspehe, bi se zagotovo veliko manj. 17, 18 let že je Riko
ob rimniški ekipi, vedno smo v prvi ligi. Letos, resnično lansko leto, smo velik uspeh dosegli, 4. mesto z našo ribniško ekipo. Po drugi strani pa mislim, da smo kar povsod na vse zadnje. Meni je, če mene neko okolje sprejme, če mi da tam delo, ravno prej sva se pogovarjala o... Jaz sem ponosen, da gradimo v Beli krajini vodovod, ki smo to, ta posel smo pridobili v hudi konkurenci, pred 5 leti, ko so še vsa velika gradbena podjetja od Begrada, SCT-ja, vaših Novomeščanov in tako naprej, konkurirala. Bela krajina mi je zelo lepo sprejela in ne želim pustiti v Beli krajini samo vodovoda, ampak želim pustiti tudi neko sled. In mi smo ob Semiški Ohceti, ob Črnomaljskem Jurjevanju in ob Metliški Vigredi. Vsako leto, naslednje vprašanje je, kako bo pa potem, ko bo se zaključil ta vodovod, ne? Kar bo prihodnje leto. Kar bo malo, no upam, da bomo spet kakšen posel dobili, da bomo del tega skromnega zaslužka tudi podelili. Z nami in z njimi. Res pa je, da tudi v kulturi velike sledi puščate, v misli imam Škrabčevo domačijo, Škrabčeve večere. Zakaj toliko vlagate v kulturo? Vam je očitno blizu ali tudi to povezujete nekako z vašimi posli? No, jaz mislim, da je najbolj mi govorimo dosti o sustainability, ne? O trajnostnem razvoju. In najbolj trajnostno je, če znaš to vse povezati s svojim poslom. Zato, ker edino moj posel mi zagotavlja, da bom lahko to na dolgi rok delal. In jaz se vedno sprašujem, kaj bo to mojemu poslu koristilo. Seveda ne samo na kratek rok, ampak predvsem dolgoročno. Mene zanima dolgoročnost. Sustainability. No in zdaj, če začneva kar za Škrabčevo domačijo, meni še zdaj odmevajo besede enega mojega očetovega prijatelja, ne, ki je, ko si ogledal to rojstno hišo najpomembnejšega slovenskega jezikoslovca 19. stoletja, pater Stanislava Škrabca, ki je bil frančiškan, med drugim veste, da smo ustanovili fondacijo njegovo, in iz tega fonda namenjamo 7-8 štipendij študentom slovenistike, še vedno. 20. oktobra bomo znova podelili 8 štipendij, to pa delamo že 10 let. Naši gojenci so čudoviti profesori danes, čudoviti ljudje, med drugim ena izmed slavnostna govorka na tej prireditvi bo, mislim, da direktorica direktorata za slovenski jezik na kulturnem ministrstvu, ki je bila naša štipendista, lahko vam tudi se pohvalim, ne. Sedani ljubljanski nadškof in metropolit, gospod Stane Zore, je z menoj podpisal ustanovitveno pogodbo in je bil tudi za fundacijo, to je bilo pred, mislim, da 10-11 leti, ne, takrat kot kar je, 3 smo ustanovitelji te fundacije, ribniška občina, moja malenkost in frančiškanski red. Je fino imeti, ne, zdaj eno tako povezavo, vse mi koristi. Ja, dolgoročno, dolgoročno, ne? Vidite. No, in ta očetov prijatelj, ne, enkrat rekel, ko je zagledal to mojo, našo hišo, je rekel, a viš, Janez, ti imaš res srečo, ti lahko nekaj narediš iz hiše svojih prednikov. Jaz pa nimam niti ene hiše, kjer so bili moje predniki. Ne? Kaj hiše, celo vasi ni več tam, kjer sem se rodil, ker sem rodil v Kočevski Reki, pa veste, kaj je bilo s tistimi vasmi po vojni. In jaz resnično čutim, da je to ena moja velika privilegija. In to se mi zdi zelo, me je to kar nekako obvezalo, ta privilegija, da se odgovorno obnašam do tega bogatstva. Ni najlažje, najtežje narediti, obnoviti neko hišo, to sami veste. Ne? Težko je, da bo ta hiša dolgoročno živela. In jaz sem vesel, da z mojo sodelavko Polono Lušin pa za Hrovačani
stalno si izmišljamo program za to inštitucijo, tako da zahvaljujoč samo temu, predvsem ljudem, ki so v Hrovači, ki so prepoznali v temu priložnost in so hitro ustanovili eno etnološko društvo, ki, kot veste, imamo fižolove dneve, pa žive jasence, pa koledovanje. In našo domačijo obišče približno 8000 ljudi na leto, kar je podobno število, kot je v Vrbi. Pa vemo, kaj Vrba Slovencem pomeni, pa vemo, kje se nahaja Vrba, ob stičišču pomembnih turističnih poti, avtoceste in tako naprej. Ampak v Vrbi je država, tukaj so novo podjetniki. Ja. Pa še nekaj je res, takšen občutek imam jaz, da vi pri vašem delu res vse, kar počnete, delate s strastjo dolgoročno, kot smo zdaj ugotavljali, da ne delate s ciljem bogatstva. Je pri vas bogatstvo, ki kljub samo obstoja, sodite v skupino bogatih Slovencev, posledica ali je cilj? Ne, jaz se o cilju ne sprašujem. Mene je pomembna pot. Vsakodnevna pot, da se mi imamo na tej poti fajn. A veste, ne sem jaz, ampak moji sodelavci. Normalno, prej sem že govoril, rast pa mora biti. Recimo moji, da vam povem eno anekdoto, ko me enkrat gospod Stojan Petrič, ki je moj vzornik. Pa ne sem vzornik, jaz ga imam rad kot človeka, ga spoštujem, on je asket, on je naredil za mene najpomembnejšo slovensko podjetniško zgodbo v Sloveniji. No, ampak me enkrat pa sem tudi vesel, ker z njim tudi poslujeva, pa podpisuje pogodbe ravno v ponedeljkstva. Pa me je poklical pa rekel, Janez, moji sodelavci so neki pesimistični, napovedujejo mi zelo slabo rast. Sam 5% bomo naslednjo leto rasli. Ne? Pa sem rekel, Stojan, a veš kakva razlika med vodjo, med liderjem pa med menedžerjem. Vodja reče, I have a dream. Menedžer pa reče, jaz imam pa cilj 5% rast. Jaz pri svojem delu zelo malo kvantitativnih ciljev postavljam. Poskušam moje sodelavce predvsem navdušiti za samo stvar. A veste, to je, vse, mislim, da je ta avtor Malega princa je zelo lepo rekel, če hočeš zgraditi ladjo, ne smeš zbrati skupino, pa je reči, ti poskrbi za jambor, ti za platno, ti za jadra, ti za kabino, ti za krmilo, karkoli že. Ne. Ti moraš navdušiti to skupino, da preplujejo ocean. In ladja se bo kar zrodila, porodila. In jaz poskušam predvsem s takimi cilji moje sodelavce motivirati. Se vam zdi, da smo v Sloveniji preveč menadžerji in premalo vodje, da premalo sanjamo? Ne nazadnje, sedaj govorimo, imamo veliko mladih, izobraženih, odhajajo v tujino, kaj bomo zdaj? Kako vi gledate na to? No, prvič, meni se ne zdi velika tragedija, da ljudje odhajajo v tujino. To smo vedno delali Slovenci. Predvsem je treba se vpraševati, a bojo ti ljudje se vračali nazaj in ali, pa ne samo z kapitalom, ampak tudi z izkušnjami, z novimi pogledi. Jaz mislim, da Slovenija je bila celo, mi itak nimamo nobene diaspore več, ne? Če pogledamo, kakva velika diaspora imajo Hrvati, potem Srbi, ne? In mislim, da je to že velik manko na našemu narodu, ne? In je prav, da grejo za svojimi sanjami. Vse na vse zadnje Evropa več ni tujina, ne? Evropa je naš dom. To je podobno, kot recimo, mogoče smo se pred 100 leti vprašali, da bi v Rimi rekel, oj, škoda, da grejo pa mladi v Ljubljano, ja. Pa ne vem kam. Ampak to ni nobena tragedija, ne? In po drugi strani, jaz tudi nisem nič kaj črnogled, ne? Jaz vidim ogromno ljudi, danes grem ravno v Novo mesto na podelitev Gazel, Riko je ponosen sponzor te prireditve, ki dviguje zavest podjetništva, ki motivira podjetnike še, da imajo še več sanj, ne? In jaz vem, da bom zelo zadovoljen, ko bom poslušal te zgodbe teh mladih ljudi. To gospodarstvo v Sloveniji treba gledati
z dveh, mislim, paralelno, ne, mislim, da je res, da dost odmira, ampak je to čist normalen, naraven proces, ker tudi mi bomo odmrli na zadnje, te, ne gre se bati za to, ne, po drugi strani pa ogromno novega raste. Torej, svetujete mladim izobraženim, naj si dovolijo sanjati, naj sanjajo. Ja, no, vse to, to je vedno ta, no, je potrebno med Scilo in Karibdo, ne, neki so sanje, neki je down to the earth, da si tudi realen in to je, to je eno prepletanje. Zdaj, koga naj bo več, kjera je tista optimalna količina ali pa optimalen recept za to, tega ne vem, vam ne morem povedati. Poskušajte imeti oboje, malo realnosti, pa malo san, pa malo realnosti, pa malo san. Pa to. Ne, jaz imam na mojih kavbojkah, ne vem, to je proizvajalca, ko napisal, rekel, go into, the, into bed with the dreams, wake up with a purpose. Se pravi, pojdi z sanjami spat, zbudi se pa za smislom. No. Pred 25 leti, ko ste se podali na svojo podjetniško pot, ste tudi vi sanjali, da boste osvojili recimo težak nepremičninski trg v, v Angliji z vašimi energetsko učinkovitimi nadstandardnimi lesenimi hišami, da boste v Belorusiji gradili hotel Kempinski, pred par dnevi ste tam podpisali tudi še eno težko pogodbo, da boste vedno pomembnejši igralec na slovenskem trgu, na področju energetike, ekologije in še dolgo bi lahko naštevala. Ste šli s takšnimi sanjami podjetništva? Ne. To se je kar zgodilo, ne? A veste, ampak to se zgodi, če res spet sva pri ljubezni, če imaš rad to, kar delaš in pri meni je najpomembnejše, da imam rad ljudi, a veste. Jaz se ne ukvarjam toliko za produkti, mene zanima trg. Moja niša niso neke produkti, moja niša je moj lasten trg. In seveda, da si pridem, no, če tako po kmečku rečem, ne, da delaš, ne, da se zavedaš, da ti ne bo nič dano, ne, in da guraš, jaz pravim temu, guraš. In še nekaj je pomembno, to, kar vedno, ko mene vpraša nekdo, kaj pa kaj novega začenaš, ne, v Rimac itak, ko rečejo, kaj novega, ti reče, staro popravljamo, ne. Jaz pa vsakemu rečem, jaz nič novega ne počenjam. Zato, ker celo življenje se jaz sprašujem, kaj je bilo pred mano že narejenega. In štartam od tam. Vse mogoče veliko mladih razmišlja, jaz bom pa nekaj novega začel. To ni najboljši recept za uspeh, vam moram kar povedati. Ali pa bom rekel, tisti, ki je uspešen na tak način, odstopa od pravila. Najboljše je, da delaš stare stvari na mal drugačen način. Zato, ker vse najlepše pesmi so že napisane. Đorđe Novković me je naučil že pred, pa veste, da je on bil najboljši hitmaker v tedanji Jugoslaviji, rekel, nikoli ne piši neznanih popevk. No in pri tem, jaz se tega pravila kar držim. Ne? No in še enkrat ponovim, ne? Jaz imam to srečo, ker imam občutek, da nadaljujem delo mojega očeta, delo mojih prednikov, delo mojih mentorjev. In nadgrajujem. Nadgrajujem. In se vprašujem, v čemu je Slovenija bila najboljša, kje je bila tista prednost še iz bivšega režima, zato ker jaz recimo tudi na tisto obdobje, ko je moj oče delal 70-80 leta na obdobje socializma, na ljudi, ki so takrat gradili to našo državo, gledam z velikim spoštovanjem in veliko so naredili. Jaz rečem zelo, jaz ne bom nikoli uspel prebarvati, premalati to, kar je moj oče zgradil, a veste, nažalost, ja, spoštovati moraš to, kar je bilo pred tabo. Veliko dela na različnih koncih, različnih področji, že vsebinsko se vaša družba Riko ukvarja z različnimi stvarmi. Govorimo o stresnem delu. In danes vsi govorimo, da smo v stresu, da je to težava sodobnega časa. Vi se ne pritožujete zaradi stresa, kadar vas vidimo, ste dobre volje, nasmejani, optimistični. Kako vam to uspeva? Predvsem z športom. Jaz sem danes bil že na Šmarni gori.
Ampak ni vedno tako lepo, moram priznati. Jaz, ko se zjutraj prebujam, se zelo težko sestavljam, veste, in vse črno vidim. Ampak ko pa zalafam, ko sem med mojimi sodelavci, takrat se mi zdi pa vse z lahkoto. Veste. In to je to. Jaz zelo rad hodim v službo, zelo rad sem med mojimi sodelavci, ki mi veliko pomagajo, ki me inspirirajo. Brezdelje vas tako, ne zanima. Ne, to me sploh ne zanima. Upam, da se ne bom nikoli upokojil, čeprav sva začela ravno z upokojitvijo. Mislim, da je to, pa tudi recimo kot turist ne rad hodim po svetu. Ne? Jaz zelo rad hodim, da imam nek purpose, da imam nek smisel, poslovni smisel. In recimo, ne vem, ravno sem se vrnil iz Amerike, kjer sem zelo lepo združil, se mi zdi, celo vrsto poslovnih poti, stikov, po drugi strani malo bil sem v San Antonio, to je mesto v Teksasu, ki je eno najbolj turističnih mest nasploh v ZDA. Tam je tista znana utrdba Alamo, ki je David Crockett, so premagali Mehikance. No in sem imel zelo zanimiv poslovni stik. Obenem sem se pa spomnil, da sem v tem mestu bil pred natanko 33 leti kot mlad študent prišel z Greyhoundom, z avtobusom in si ga teda je ogledal. Ne? In znova sem si pač ogledal ta Alamo in Davida Crocketa. In seveda takrat sem zelo, zelo poceni potoval, si nisem mogel privoščiti teh restauracij, kjer sem zdaj lahko jedel. Ne? Tudi nisem si mogel privoščiti hotela, zdaj sem lepo živel v lepem hotelu. Ne? Takrat sem potem zvečer znova vzel pot pod noge, šel sem na avtobus in prespal eno noč, da sem prišel recimo, ne vem, mogoče do Kansas City-ja, je bilo ravno 8 ur vožnje, ne, pa znova gledal. No, ali pa recimo v soboto, z veseljem se spominjam, v Minsku sem bil na poslovni poti, ampak obenem sem si ogledal predstavo ljubljanske drame. Riko je pomagal to predstavo spraviti na festival, zelo ugledan mednarodni festival, ki se odvija ravno kar v Minsku gledališč. No in kaj lepšega, da lahko spromoviraš slovenske umetnike, da narediš potem še sprejem za svoje poslovne partnerje. In moram reči, da so se zelo odzvali mojemu vabilu. Kaj drugega, poreči, ko tako poslušamo, kako uspešno se da preplesti trdo delo gospodarstva s kulturo, športom, dobrodelnostjo, s potovanji, učenjem in spoznavanji. Vam je to uspelo v vseh teh letih in dejansko ob koncu najnega pogovora, kaj naj drugo rečem, kot to, da se vam zahvaljujem, da ste našli postajo tudi v naši televizijski hiši in da vam res želim še obilo strasti in užitkov pri vašem delu. No, najlepša hvala. Jaz sem prepričan, da je to povezano ravno s to identiteto tudi. Jaz sem vesel, ker sem Ribančan. Veste, kakje imamo atribute Ribančanje in ker sem tudi Dolenc. Tako. Ja, in sem vesel, slišala, da niste in pozabili vesel, govorice. In sem vesel, da je ta Dolenska del moje identitete. Tudi geografsko mi najbliže, no pa še nisem samo Ribančan, ne, po eni strani sem tudi Brežičan, to poudarjam zato, ker vem, da tudi pa v Posavju, seveda moj star oče je bil zdravnik v Brežicah, moja mama je odraščala in jaz sem kot otrok iz Ribance, iz tega bolj ruralnega, delovskega miljeja, ker sem odraščal, z veseljem prihajal na obisk moje babici, ker sem imel pa tako bolj meščanski pristop. No, moj dedek je še vedno je pokopan, tam imamo pokopališče, imam babico in dedka. Brežiški grad mi je bil zatočišče kot otrok, gospa Stiploškova me je vajala v prve korake spoznavanja likovne umetnosti. Lepo je bilo, ja? Lepe spomine imam. In tisto, kar je lepo in veselo za Slovenijo, slišala sem, da ne razmišljate o selitvi Rika izven meja Slovenije. Ne, jaz ne vidim. Me sploh ne zanima, ker se tukaj najboljš počutim. Jaz sem tako vesel, da me vi
da mi date tako priznanje, kot ste mi ga ravno kar dali, da ste me povabili v svojo oddajo, da imate občutek, da bo to zanimivo tudi za vaš auditorij, za vaše ljudi. Jaz mislim, da v Avstriji sploh nisem zanimiv, pa še kje drugi. Klem je pa všeč, da sem med svojimi na svojem. Gospod Škrabec, hvala lepa in prepričana sem, da so si naši gledalke in gledalci z veseljem ogledali in prisluhnili najinemu pogovoru in resnično hvala in srečno. Hvala, hvala. Vam, drage gledalke, dragi gledalci, pa le še hvala za pozornost in lep preostanek večera.